בית לחם ושתליצי, אין עודת עשר עודי, נא קולן הסמופות לכנילי, מולי לי גז וסור. Čema ste napisala? Spodi? Spodi, spodi na uradu. Ima to spodi napisala. Enki povesta, kako je? Upamo, da bo držala duha, saj da ta ne malo. Daj. Ej, bo še. Ja, še, bo še. Bo še. Daj se da. Odete se rodi, na kolena smo pokleknili, molili ga zvesto. Dobro jutro. Precelje to. Se kontenta. Dobro, daj. Marija, vsa nebeška družina, za svete trivi kraja. Če to želite, ne vam pomaha Jezus. Hvala. Hvala lepa. Če je napisala? C'è orla. Ma c'è. Vinto, non è vinto. C'è. So dal in matematico una fisce. Can si sciolti in universo? Questo lo facciamo ingegnerio. Dai. Industriale. Come da po' vetnir. Si sbagliato. Ali. Ja. Sem se premislil. Ja, v Trstu. Zdaj sem mislil za zajet arhitekturo drugo leto, ki bi malo tudi to vnerice. No, taj koražno, je treba vse, je treba vnerice, ne? Dobar večer, dobar večer, gospodar, gospodinja, je so kralji v deželi Marija. Rodila Jezusa. Vaša tisna rodina, zemi šobotni Marija. Jezo pravi v neželji Marija. Rodila Jezusa. Posto istu Evropu ti nam drži. Jezo pravi v neželji Marija. Rodila Jezusa. Je vse lepo, je vse svetlo, kamar je svetorešnje telo. Prijez odkali v neželji Marija, rodila Jezusa. Od vas se ločimo Bogu, vas priporočimo. Prijez odkali v neželji Marija, rodila Jezusa. Dobar večer, gospodinja, Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Vaša hišna družina živi, ko Boki Marija, Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Svetla zornica onkraj Grena, urni kraj Črne gore. Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Visoko nam je vzkajala, široko nam je svetila. Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Ta ni zvezda zornica, ta je Marija devica. Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Nam je rodila Jezusa, oj stvarnika nebeškega. Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Ja srce položila pred vrstka, pred vrstka. Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa. Vrstek vrstek je spoznal, da tu dete je ta pravi Bog. Jezo kralji v deželi Marija, rodila Jezusa.
Gospodar, za ko stojiš, tu evro proti nam drži. Jez, okralji v tej zemi Marija, rodila Jezusa. Je vse lepo, je vse svetlo, kamor je svetolešnje telo. Jez, okralji v tej zemi Marija, rodila Jezusa. Srečno, srečno.